mislim da ne možemo da tražimo ništa bolje. To što ste rekli, i vreme i organizacija i vidio sam puno dobrih igrača iz Olimpije, tako da mi je drago to. Vrlo sam zadovoljan i srećan da mogu da učestvujem na ovakvoj priredbi. Je prav, da se otroci, tudi mladi, spoznavajo z drugimi kulturami, z drugimi načinom igranja nogometa, jezikom. In to je to, in to je naše poslanstvo, ki ga bomo probali vzpostaviti in vsako leto bolj globoko in tudi široko. Puno nade imam, gledao sam malo pre utakmicu protiv Dinama, ove mlade od 10 godina, fantastično je gledati, vidi se da je dobra generacija i da to je dobro za Olimpiju i za fudbal slovenački. 1600 otrok, 3000 ljudi u jami, to je rekordno število, dolgo ni bilo že tako, ali ne vem, če bo sploh kdaj. Vrlo je specijalan turnir i ja se nadam da će da ostane specijalan u budućnosti. Leto vidim 300 ekip v jami, zdaj če nam bo jama premehna, bomo imeli še kakšne 2 lokacije. Turnir bo, že zdaj povem, 3-dnevni, še bolj pisani zasedbi in to je to. Gremo naprej, štejemo še 364 dni.